Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moji dragi, kako kaj danes uživate svoje življenje na polno, ste to, kdo ste v resnici? Danes je res vaš dan, da zasijete v polnosti, z vsem srcem, da ste to, kdo ste, ker si zaslužite, da ste srečni, izberite srečo zase danes. Danes pa seveda beremo skupaj knjigo Tečaj čudežev. In danes je naša 234. lekcija. Oče, danes sem spet tvoja hči. Oče, danes sem spet tvoj sin. Danes se bova veselila časa, ko san o grehu in krivdi ne bo več in bova dosegla sveti mir, ki ga nikoli nisva zapustila. Med večnostjo in brezčasnostjo je pretekel samo droben trenutek. Ta interval je bil tako zelo kratek, da ni prišlo do nobene prekinitve kontinuitete, pa tudi ne do preloma v mislih, ki so zavedno enotne kot eno. Nikoli se ni zgodilo nič, kar bi zmotilo mir Boga očeta in sina. Danes to sprejemava kot popolnoma resnično. Zahvaljujemo se ti, Oče, da ne moremo izgubiti iz spomina ne tebe, ne tvoje ljubezni. Prepoznamo svojo varnost in se zahvaljujemo za vse darove, ki si nam jih podelil, za vso ljubečo pomoč, ki smo jo prejeli, pa tudi za tvojo večno potrpežljivost in besedo, ki si nam jo dal, da smo rešeni. 234. lekcija. Oče, danes sem spet tvoja hči. Oče, danes sem spet tvoj sin. Tako, moje drage, moji dragi, to je bila današnja lekcija. Želim vam čudovit dan, sledite svojemu srcu, delajte več tega, kar vas res veseli. Poslušajte svoje srce in res uživajte ta čudovit dan. Adijo, čau.